Živijo, danes pa ena o mišični masi. Kaj je zelo pomembno pri mišični masi? Ja, beljakovine. Kaj pa je najpomembnejše pri pridobivanju mišične mase? Kalorični presežek. Lahko pojeste vse beljakovine, kot ste jih videli tisti dan, pa če ne boste imeli kaloričnega presežka, se mišična masa ne bo premaknila. Kalorični presežek pomeni, da pojeste več, kot ste porabili v tistem dnevu, ampak pri pridobivanju mišične mase morate pojesti mnogo več, kot ste porabili tisti dan, zato da se bo rezultat začel čim prej poznavati. Če boste zaužili samo 200 kalorij več v tistem dnevu, bo pot toliko večja, kot če bi zaužili 1000 kalorij več, kot ste jih porabili. Se pravi, da bo petkrat prej prišel tudi rezultat, zato sem že enkrat posnel video, pa ga zdaj še enkrat snemam, zato ker večina pravi, da sta sendvič pa kosil dovolj, nista. Se pravi, na dan morate zaužiti saj, če hočeš imeti 80 kil, se pravi, 1 gram na želeno telesno težo maščob, 2 grama na telesno težo beljakovin in 3 grame na telesno težo ogljikovih hidratov. Se pravi, če ima željo imeti 80 kil, to pomeni 80 gramov maščob, 160 gramov beljakovin in 240 gramov ogljikovih hidratov, k temu pa prištejemo še šejk po treningu, ki ima 50 gramov ogljikovih hidratov in 50 gramov beljakovin. Lahko vzamete HydroWay, lahko vzamete navaden whey, lahko vzamete izolat, je vse en. Glavno, da so beljakovine in da so ogljikovi hidrati še dodani k temu. Ne pozabiti pa na kreatin, zato ker med samo pridobivanjem mišične mase je zelo pomembno ustvarjati celično energijo, kar pomeni, da bo regeneracija hitrejša, in BCAA-ke med treningom, se pravi vsaj 2 merce, se tam 10-20 gramov med treningom, da se izognemo katabolizmu, temu, da telo je naše mišice za potrebe energije in da tukaj ustvarimo dobro bazo za mišično maso, s tem ustvarimo pa tudi še boljšo bazo za regeneracijo in skupaj bo potem mišična masa šla lažje gor. Drugega ne moram reči, kakor da pridno jejte in takrat, ko boste mislili, da ste veliko pojedli, dodajte še kaj zraven in bo sigurno mišična masa rasla, da ne bo kdo rekel, te dodatki pa ne delajo. Delajo sigurno, samo prehrana še ni poštimana. Tako da se vidimo drugič, jaz grem pa s kapo naprej, kam jo še sa bolijo. Adijo, čau!